ima 17 let, ima, kot sem rekel, nosi tudi številko 17. Talent, ki je prišel v Cedevito Olimpijo iz Strasbourga in takoj v prvem napadu tudi zadev. V zadnjem napadu gostov ljubljanska obramba. Poglejmo zdaj, odlično je tole ponovno odigra. In zanimivo, torej, trener Zvezda Dmitrovič je imel dobro za nešportno osebno napako, tako da bo po teh prostih metih Olimpija imela še en napad. Dvakrat natančen. Dečeti, ovo sad izgleda dosta okej. Okay. Šta je bila vaša glavna ideja kad ste novu ekipu stvarali? Izgleda puno, puno bolje. Pogotovo drugačije, negativnije. Evo sad gledamo ovu akciju od našeg malog Francuza. Tako da mislim da ćemo svi moći uživati puno više u košarci nego prošle godine. Super, hvala vam. Prepuštam vas da uživate u tom... Može, hvala. Evo. Jones, ponovno veliko vodenja žoge. Bravo, bravo, Beringer. Izjemno hrabro igra ta fant, brez strahu.